Jaz sem pa v bistvu svojo normo nekako lovila čez celo sezono. Moja norma za olimpijske igre je bila enaka normi za svetovno prvenstvo v Pekingu. In v bistvu se mi je celo sezono ta norma nekako izmikala tako na 100 kot tudi na 200 metrov. Za stotinko, dve stotinke imela sem v bistvu dost smole z vremenskimi razmerami. Potem pa na tisti ta zadnji tekmi, čist zadnja priložnost, no, v bistvu se mi je vse poklopilo in sem dosegla hkrati normo za svetovno prvenstvo in za olimpijske igre. V tistem trenutku je bilo še vseeno, no, svetovno prvenstvo nekako v ospredju, tako da to, da gremo v Rio, nekako še vedno prihaja za mano.